Proti koncu 19. stoletja je bil svetu predstavljen izum telefona. Sprva so bili ljudje do nove tehnologije zadržani, a le 200 leti kasneje si mnogi med nami življenja brez telefonov ne moremo več predstavljati. Pri preiskavah pogrešanih oseb lahko mobilni telefoni preiskovalcem ponudijo obilico dokazov, včasih pa je edino, kar ljudje pustijo za seboj, telefonski klic. Številka 10. 20-letna Angela Hammond iz Clintona v Missouriju je bila v mestu opisana kot prijazna, družabna in priljubljena mlada ženska. Leta 1991 je Angelin fant Rob Schaefer pokleknil na eno koleno in ji postavil vprašanje, o katerem mnogi sanjajo. Se boš poročila z mano? Angela je seveda rekla da in začela sta načrtovati svoj pravlični dan. Angela je v svojem življenju usklajevala veliko stvari. Podnevi je delala v lokalni banki, zvečer pa je obiskovala predavanja na državni univerzi v osrednjem Missouriju. A bilo je še nekaj, kar bo morala usklajevati. Kmalu preden se je zaročila, je izvedela, da je noseča. Hammondovi so to dobro novico sprejeli z veseljem in do aprila tistega leta so se že pripravljali na prihod otroka. 4. maja 1991 sta Angela in Rob skupaj s Hammondovimi obiskala piknik. Kmalu zatem pa so Roba odpeljali domov, saj je moral paziti na svoje mlajše sorojence. Rob je svoji zaročenki rekel, da jo bo kasneje še videl, ne da bi vedel, da je to njun zadnji skupni trenutek. Potem, ko je odložila Roba, je Angela preživela večer s svojo prijateljico. Ob 23:15 je bila zdaj sama in se je odločila, da se odpelje do telefonske govorilnice le nekaj ulic stran od Robove hiše. Po telefonu mu je Angela povedala, da je preutrujena, da bi se dobila in da želi iti domov in se okopati. Medtem, ko se je pogovor nadaljeval, je začela opažati čuden zeleni Fordov poltovornjak, ki je krožil okoli bloka s telefonsko govorilnico. Po nekaj minutah se je tovornjak ustavil in iz njega je izstopil moški. Rob je kasneje kriminalistom povedal, da je bila po telefonu zelo živčna in mu je natančno povedala, kaj se dogaja. Rob je tudi slišal svojo zaročenko, ko je neznanca vprašala, ali potrebuje telefon, a je ta zavrnil. Nekaj sekund kasneje je njun pogovor prekinilo Angelino kričanje in neznanec ji je rekel: "Saj tako ali tako nisem potreboval telefona." Rob je v tistem trenutku slišal svojo zaročenko kričati na pomoč, v ozadju pa se je slišalo prerivanje. Ker je bil njegov dom tako blizu telefonske govorilnice, je takoj stekel do svojega tovornjaka in se odpeljal. Po poročilih je Rob, ko je prispel na kraj dogodka, videl zeleni Fordov poltovornjak z nalepko z motivom, ki je bežal s kraja dogodka. Poskušal je zasledovati tovornjak, vendar je v paniki po nesreči prestavil v vzvratno prestavo in poškodoval dele vozila. Rob je policiji povedal, da je tovornjak zasledoval, dokler je bilo mogoče, vendar je njegov avto začel počasi odpovedovati. V 1 uri je bila državna prometna policija Missourija napotena v središče Clintona. Veliko več policistov pa je patroliralo po cestah v poskusu, da bi našli tovornjak. Rob se je lahko spomnil le črk XY z registrske tablice tovornjaka, kar policistom ni dalo veliko uporabnih sledi. Robova zgodba se je zdela neverjetna. Vse to pa se je spremenilo, ko sta se oglasili 2 priči, ki sta potrdili zgodbo o neznanem moškem v zelenem tovornjaku. Rob nikoli ni bil imenovan kot osumljenec in ni obravnavan kot tak v zvezi z Angelino izginotjem. Televizijska oddaja Nerazrešene skrivnosti je predvajala prispevek o Angelinem izginotju, kar je njeno zgodbo ponovno predstavilo javnosti. Toda kljub številnim televizijskim oddajam in člankom, njen primer ostaja nerešen. Nekateri domnevajo, da je Kenneth McDuff, znani serijski morilec iz Teksasa, nekako vpleten, vendar nikoli ni bilo nobenih dokazov, ki bi ju povezovali. Leta 2021 so preiskovalci delili nekaj novih informacij in povedali, da zdaj verjamejo, da je bila Angela žrtev zamenjave identitete. 4. aprila 1991 je druga ženska z imenom Angela, katere oče je postal ovaduh, prejela grozilno sporočilo. Policija zdaj prosi vse, ki imajo kakršnekoli informacije, naj stopijo v stik z njimi. Angela Marie Hammond je opisana kot belka z rjavimi lasmi, rjavimi očmi, visoka približno 4 čevlje in 11 palcev do 5 čevljev, ter težka približno 120 do 140 funtov. Ima brazgotino na zgornji ustnici in nosi kontaktne leče. Vsak, ki ima kakršnekoli informacije, naj pokliče policijsko postajo Clinton na številko 6085 2679 in navede številko primera 91048. Številka 9. Življenje 40-letne Diane Oget je bilo sredi 90-ih let prejšnjega stoletja težko. Vendar je skozi vse to ohranila svoj pozitiven in zaupljiv značaj.
Dajana, rojena v New Yorku, se je v 80. letih preselila v Odeso na Floridi, da bi bila bližje svoji družini. V 80. letih so Dajani diagnosticirali bipolarno motnjo in ji predpisali zdravila. Nekaj let se je zdelo, da so se stvari stabilizirale. Nato se je leta 1991 njen mož, Frederik, ločil od nje in prevzel skrbništvo nad njenimi 3 otroki. To je Dajanino duševno zdravje le še poslabšalo in njena družina je opazila njen upad. Sredi 90. let je začela zahajati v slabo družbo in je imela kartoteko zaradi manjših kaznivih dejanj. Dajanina družina je naredila vse, kar je lahko, da bi ji pomagala, vključno s tem, da so jo hospitalizirali po floridskem zakonu Baker Act. Do aprila 1998 je bila podvržena 32 postopkom po zakonu Baker Act. Njen zadnji odpust je bila aprila 1998, odločitev, ki jo je njena družina kasneje kritizirala, saj niso verjeli, da je bila pripravljena. 10. april 1998 se je za družino Aux začel kot vsak drug dan. Dajana se je po odpustu iz bolnišnice pred kratkim preselila k svoji sestri Debori. Okoli 11. ure dopoldne je Debora odšla na zdravniški pregled in ko se je vrnila, njene sestre ni bilo več. Debora je takoj poklicala svojo družino in obupano poskušala najti Dajano. Ko ti poskusi niso uspeli, so njeno izginotje prijavili šerifovemu uradu okrožja Pasco in preiskava se je začela. Priče so se javile in trdile, da so videle Dajano, kako hodi ob cesti US 19, blizu New York Avenue v Hudsonu na Floridi. Nekaj dni po njenem izginotju je Dajanina mama prejela zaskrbljujoč klic. Takrat, ko je bil klic opravljen, ni bilo nikogar doma, zato je preklopilo na telefonski odzivnik. Ko je gospa Oget poslušala sporočilo, je slišala ženski glas, za katerega je prepoznala, da je Dajana, ki je rekla: "Pomagajte, pomagajte, spustite me ven." Preden se je zaslišal še en glas, ki je rekel: "Hej, dej mi to." Preden se je klic prekinil, je prav tako trdila, da je slišala prerivanje. Prikaz klicočega je pokazal, da je bil klic iz Starlighta, Odesa, vendar glede natančne lokacije ni soglasja. 15. aprila je bil ob cesti US 19 blizu New York Avenue najden odrezan prst z rdeče nalakiranim nohtom. Skupaj s tem so bila oblačila najdena lepo zložena v vrečki v zunanjem zamrzovalniku trgovine z mešanim blagom. Preiskovalci verjamejo, da so ti predmeti pripadali Diani. Leta 2000 so v Pascoju na Floridi našli še več njenih stvari v vrečki z zadrgo. V Dianinem primeru je bila omenjena le ena oseba, primer pa je zdaj hladen. Namigi še vedno prihajajo do preiskovalcev, vendar niso našli ničesar bistvenega. Diane Louise Oget je opisana kot belka s svetlimi rdečkastimi lasmi, modrimi očmi, visoka približno 163 cm in težka okoli 59 kg. Redno jemlje zdravila, ki jih je pustila za seboj. Ima brazgotino na trebuhu ter tetovaže na hrbtu in desni rami. Vsak, ki ima kakršnekoli informacije, naj se obrne na detektiva Cheta Cogila iz šerifove pisarne okrožja Pasco na številko 727 75878 in naj navede številko primera 9815054, številka 8. 19-letni Brandon Swanson je bil opisan kot bister in inteligenten mladenič. Leta 2007 je bil Brandon Swanson del generacije, ki je zaključila srednjo šolo Marshall v mestu Marshall v Minnesoti in pripravljal se je, da začne svoje odraslo življenje. Po srednji šoli se je vpisal na Minnesota West Community College, kjer je študiral inženirstvo in tehnologijo vetrnih turbin. Do maja 2008 se je že navadil na novo življenje kot študent in se pripravljal na selitev v Iowa, kjer bi obiskoval fakulteto. 13. maj je bil zadnji dan študijskega leta za Brandona in njegove sošolce. Zato so se odločili praznovati. Zabava je potekala v kraju Lind, približno 7 milj od njegovega doma v Marshallu. Brandon je imel vozniško dovoljenje in svoj avto, zato je vedel, da ne sme preveč piti. Tisti, ki so bili na zabavi, so povedali, da ni bil pijan in da je spil le eno alkoholno pijačo. Poročila so nato pokazala, da je obiskal še eno zabavo v Cambiju, približno 56 km od Marshalla, kjer je spil le eno ali dve dodatni pijači. Ko se je 13. maj prevesil v 14. se je zabava počasi zaključila in Brandon se je usedel v svoj avto, da bi se odpeljal domov, kar naj bi trajalo približno 40 minut. Ta pot mu je bila dobro znana, saj je obiskoval college v Cambiju, zato njegovi starši niso bili zaskrbljeni. To je veljalo vse do približno 2 ure zjutraj, ko so njihovi telefoni zazvonili. Klical je Brandon. Mirno je razložil, da je zapeljal od ceste v jarek, vendar ni bil poškodovan.
Starša sta ga vprašala, kje je, da bi ga lahko prišla iskat. Brandon pa jima je povedal, da je blizu Linda. Ko sta prispela na kraj, ni bilo nobene sledi za njunim sinom, zato sta ponovno poklicala. Do klicu je Brandon prisegal, da vidi luči mesta in povedal družini, da se bo peš vrnil do hiše svojega prijatelja. Med 47-minutnim klicem je deloval mirno, kljub temu, da je bil njegov avto v jarku in ni kazal znakov, da bi bil pod vplivom. Trojica je izmenjevala informacije in poskušala določiti njegovo lokacijo ter dogovoriti mesto prevzema. Potem pa sta Brandonova starša nenadoma zaslišala, kako je zavpil. Prekleto! Preden je klic prekinilo. Besno sta ga poskušala poklicati nazaj, a mu je telefon ugasnil. Nažalost je policijska postaja v Lindu z zamudo reagirala na prijavo pogrešane osebe, saj se jim ni zdelo nenavadno, da je 19-letnik po zabavi zunaj pozno v noč. Na srečo so se odločili prijavo vzeti resno in začeli s preiskavo. Telefonski zapisi so pokazali, da je bil njegov telefon nazadnje zaznan 20 milj od Linda. Poleg tega so njegov avto našli v Porterju v Minnesoti, približno 25 milj od Linda, in ni bil videti v slabem stanju. Med preiskavo je policijska uprava Linda uporabila pse, ki so sledili Brandonovemu vonju do reke Yellow Medicine, kjer se je sled nenadoma končala. Brandonov primer je pritegnil pozornost javnosti in postal ena najbolj razpravljenih izginotij sodobnega časa. Kljub velikemu zanimanju množičnih medijev se je pojavilo zelo malo uporabnih sledi. Z bližajočo se 20. obletnico njegovega izginotja je njegova družina obupana v iskanju odgovorov. Brandon Victor Swanson je opisan kot bel moški z rjavimi lasmi, modrimi očmi, visok 5 čevljev in 6 palcev, ter težak 120 funtov. Nosi očala, je pravno slep na levo oko in ima prebodena ušesa. Vsakdo, ki ima kakršnekoli informacije, naj kontaktira šerifov urad okrožja Lincoln na številko 507 694 1664 in navede številko primera 200 86 843. Številka 7. Haider Harry Abu Shakra je bil ponosni oče 6 otrok in so ga tisti, ki so ga poznali, opisovali kot delovnega in družabnega človeka. Do leta 2011 je Harry imel v lasti več nepremičnin po celotnem Manchesterju v Connecticutu, vključno z avtomobilsko delavnico in prodajalno vozil. Po poročilih je imel Harry proti sebi tudi odprte kazenske obtožbe strani države. Te obtožbe navajajo, da sta Harry in njegov oče izvajala goljufijo tako, da sta si izposojala avtomobile, jih prodajala in nato nobenega dobička nista dala posojilodajalcem. Država je prav tako trdila, da sta pošiljala avtomobile v Afriko in naj bi bila vpletena v pranje denarja. Sredi leta 2011 je bil Harry na prostosti ob plačilu varščine, medtem ko ga je bremenilo 6 zveznih obtožb. V tem času naj bi bil tudi dolžan mestnemu davčnemu izterjevalcu približno $23,000 pristojbin, povezanih z njegovimi podjetji in nepremičninami. 7. decembra tistega leta je Harry odšel v avtosalon, ki ga je imel v lasti na ulici Main Street v Manchesterju, da bi se soočil z lastnikom garaže in mehaniki, ker mu niso plačali najemnine, za katero je verjel, da mu pripada. Nekje okoli 2020 je poklical svojega brata in ga prosil za pomoč ter rekel: strašijo me. Ob 20:24 je Harry poklical svojo ženo in ji povedal, da je na sestanku, vendar bo končal do 21 ure, da jo lahko pelje v kino. Nažalost, Harry nikoli ni prišel domov in to je bil njegov zadnji telefonski klic. Ko je bila njegovo izginotje prijavljena policiji, so najprej obiskali avtohišo in delavnico. Prisotni mehaniki so bili zaslišani, vendar so zanikali, da bi vedeli karkoli o Harryjevem nenadnem izginotju. Manchesterska policija je prosila, naj mehaniki opravijo test z detektorjem laži, vendar je skupina to zavrnila. Do leta 2026 ni nobenih trdnih dokazov, ki bi jih povezovali s primerom in so nedolžni, dokler se ne dokaže nasprotno. Nekatera poročila navajajo, da so Harryjev avto našli zapuščen dan po njegovem izginotju, čeprav tega ni mogoče potrditi. Nekateri verjamejo, da je pobegnil v Jordanijo, saj je njegov oče to že storil do časa njegovega izginotja, vendar tudi tega ni mogoče preveriti. Zaradi njegovega izginotja je njegova družina ustanovila GoFundMe in Facebook stran, da bi zahtevala odgovore. 15 let je minilo, odkar so Harryja Ava Shakarja nazadnje videli. Opisan je kot bel moški s črnimi lasmi, rjavimi očmi, visok med 170 in 175 cm ter težak približno 82 do 93 kg. Nazadnje so ga videli oblečenega v siv oblek, belo srajco, rdečo kravato in črne elegantne čevlje. Vsak, ki ima kakršnekoli informacije, naj kontaktira policijo v Manchesteru na številko 860 645
in navede številko primera M2014046. Številka 6. 25-letna Linda Rose Grimm je bila tiha in prijazna punca, ki je v 80-ih letih poskušala najti svoje mesto kot odrasla oseba. Linda je bila rojena v Parizu v Kaliforniji in jo je vzgajala njena mati, s katero sta imeli dober odnos. 31. maja 1986, čeprav nekateri viri pravijo 1985, je Linda odšla iz hiše in svoji mami povedala, da gre kupiti cigarete. Ure so minevale in njena mati je postajala zaskrbljena, vendar ni jasno, kdaj je bila njena izginotje dejansko prijavljeno. Po besedah njene mame je bila naslednjih 18 in več mesecev z njo v stiku prek telefonskih klicev. V teh klicih je Linda svoji mami povedala, da zdaj živi v Wichiti, v Kansasu. Svoji mami je tudi povedala, da je začela razmerje s tovornjakarjem po imenu Robert Masters. Viri poročajo, da je bila Linda poročena, vendar ni jasno, ali je bila poročena z Robertom ali z drugim moškim. Skupaj sta začela novo življenje na kmetiji in zdelo se je, da jima gre dobro. Lindina mati je začela beležiti klice in opazila, da so bili ti občasni in omejeni. Svoji materi ni hotela povedati natančne lokacije kmetije in zvenela je vse bolj prestrašeno, ko so meseci minevali. Potem pa so oktobra 1987 klici popolnoma prenehali. Družina Grimm je vsak dan klicala številko, a ni prejela nobenega odgovora. Aprila 1989 so Lindin rumeni Ford Pinto našli zapuščen na parkirišču supermarketa v Huntington Beachu v Kaliforniji, približno 111 km od njenega doma v Parizu. Ni jasno, ali so v notranjosti našli kakšne sledi ali je bil avto forenzično pregledan. Ko so klici prenehali, je Lindina mati pritisnila na preiskovalce, naj prevzamejo primer. Nenavadno je, da so oblasti v Teksasu navedene, čeprav se je primer zgodil med Kalifornijo in Kansasom. Pri Pilonu v tem primeru je veliko neskladij in že na začetku zelo malo podrobnosti. Nekateri verjamejo, da si je Linda preprosto želela začeti novo življenje. Vendar njena mati ni prepričana. Linda ima brazgotino od carskega reza, vendar podrobnosti o njenih otrocih niso navedene. Minilo je več desetletij in čeprav je zelo malo sledi, si Linda in njena družina zaslužijo pravico. Linda Rose Grimm je opisana kot belka s rjavimi lasmi, rjavimi očmi, visoka približno 157 cm in težka okoli 50 kg. Ima znamenje na nosu, brazgotino med očmi in brazgotino od carskega reza. Linda je lahko znana tudi pod priimki Masters, Rabi ali Ošeski. Vsak, ki ima kakršnekoli informacije, naj pokliče šerifov urad okrožja Orange na številko 71447700 in navede številko primera 880386162. Številka 5. Leta 2020 je imel Teksas 49.110 odprtih primerov pogrešanih oseb, število, ki se je v 6 letih objavljanja še povečalo. 36-letni Mariano Mario Medina Fuentes je le eden izmed teh 49.000. Victoria Acosta, Mariojeva sestra, je medijem povedala, da je bil ljubeč, odprt in predan družinski človek, ki je vedno poskrbel za svojo družino. 31. decembra 2019 je v zraku viselo vznemirjenje ob prihodu novega leta. Ljudje po vsem mestu Escondido so se začeli zbirati v barih in na domačih zabavah, pripravljeni skupaj pričakati novo leto. Ob 19. uri je Mario poklical svojo sestro in potrdil, da se bo srečal z njo in družino v cerkvi, da bodo skupaj praznovali. Med klicem je omenil tudi, da se bo pred praznovanjem srečal s kakšnim prijateljem ali dvema, vendar jo je zagotovil, da bo prišel. Od tam vemo, da se je srečal z 2 moškima in vstopil v njun avto. Policija verjame, da so se verjetno odpravili proti Pasadeni, približno 7 milj od mesta Jacinto, iz neznanih razlogov. Ob 20:20 je Mario opravil svoj zadnji klic svojemu dekletu. Spomnila se je, da je Mario skozi telefon nanjo kričal in ji govoril, da je v nevarnosti. Rekel je, pokončali me bodo, preden se je zveza prekinila. Njegovo dekle in družina so ga zasuli s klici, a se ni nikoli oglasil. Ko je Silvestrovo minilo in še vedno ni bilo sledu o Mariu, so ga prijavili kot pogrešanega, v primer pa se je vključilo tudi teksaški oddelek za javno varnost. Nažalost je v tem primeru zelo malo podrobnosti, kar je izpostavila tudi njegova sestra in upa, da se bo to spremenilo. Victoria je za Fox News 26 povedala: Imela sem nekaj ljudi, ki so naredili YouTube videe o zgodbi mojega brata in ta se je razširila. Ni se razširila tako zelo kot drugi primeri.
Več kot je delitev slik vaših bližnjih. Ne vem, kako naj to povem, ampak ti daje več upanja. Po podatkih projekta Charlie je bil eden od 2 moških, ki sta bila tisto noč z Mariom identificiran, vendar ga še niso zaslišali. Policija je prav tako odkrila posnetke varnostnih kamer avtomobila, s katerim se je peljal, in nekaj postankov, ki jih je morda opravil na lokalni bencinski črpalki. Te posnetke si lahko ogledate na spodnji povezavi. Mariova družina je prav tako sodelovala s Texas EquiSearch v upanju, da ga pripeljejo domov. Opisan je kot moški hispanskega porekla s črnimi lasmi, rjavimi očmi, visok 5 čevljev in 9 palcev ter težak 238 funtov. Ima več tetovaž, vključno z napisom Victoria na desni rami, Matilda na levi roki in datumom 31.01.06 na levem ramenu. Vsak, ki ima kakršnekoli informacije, naj kontaktira teksaški oddelek za javno varnost na številko 803 463 243. Številka 4. 59-letni Ray Ricker je bil uveljavljen in spoštovan odvetnik v okrožju Centre v Pensilvaniji. V 70. in 80. letih je Ray obiskoval fakulteto in na koncu pridobil pravno izobrazbo, enakovredno doktoratu. Prvi del svoje poklicne kariere je posvetil pregonu hudih kaznivih dejanj. Leta 1985 je Ray postal okrožni tožilec okrožja Centre, ki zajema več okrožij v Pensilvaniji. Naslednjih 20 let je služil svoji skupnosti in vodil številne resne primere ter zagotavljal, da so žrtve in njihove družine dobile pravico. Medtem ko je delal kot okrožni tožilec, se je Ray ločil in kmalu zatem spoznal Patty Fornicola. Med njima se je razvilo razmerje, ki je raslo skupaj z njegovo poklicno kariero. Do leta 2005 je Ray služil državi 20 let in se je odločil, da se ne bo ponovno potegoval za mesto okrožnega tožilca. 5. aprila je Ray zgodaj vstal za službo, poljubil svoje dekle v slovo in zapustil svoj dom v Bellefontaineu v Pensilvaniji. Po zapisih je tistega jutra prispel v pisarno okrožnega tožilca in svojemu osebju povedal, da bo vzel pol dneva dopusta. Preiskovalci še vedno niso prepričani, zakaj je vzel pol dneva dopusta. Vendar je Ray okoli 11. ure zapustil pisarno in ga nikoli več niso videli. Ob 11:30 je poklical svoje dekle, Patty, in ji povedal, da se pelje proti severovzhodu, proti Louisburgu v okrožju Union, približno 100 km od doma. Spet ni jasno, o čem sta se pogovarjala med klicem, in potem Raya Rickerja nikoli več niso videli ali slišali. Do večera je njegovo dekle postalo zaskrbljeno in obvestilo policijo, da ga pogreša. Njihovo začetno iskanje ni pokazalo nobene aktivnosti na njegovem telefonu ali bančnih računih. Naslednji namig se je pojavil šele naslednji dan, 6. aprila, ko so njegov avto, rdeči Mini Cooper, našli zapuščenega na parkirišču v Louisburgu blizu reke Susquehanna. Preiskovalci so opazili, da je avto smrdel po cigaretah in da je bila v njem celo še cigaretni pepel, kar je njegovo družino šokiralo. Ray je zelo sovražil cigarete, saj sam nikoli ni kadil. Njegova družina tudi pravi, da nikoli ne bi dovolil nikomur kaditi v svojem avtu, saj ni prenesel vonja po tobačnem dimu, ki se je zadrževal v notranjosti. Ni jasno, ali so iz avtomobila pridobili DNK ali prstne odtise. Primer je hitro pritegnil pozornost medijev, vendar je kljub temu ostal nerešen. To je trajalo do 3 mesecev pozneje, julija 2005, ko so njegov službeni prenosnik našli v reki Susquehanna, zataknjenega ob oporniku mostu. Opornik je bil nekaj 100 metrov stran od kraja, kjer so našli njegov avto in je nosil še eno nenavadno sled. Trdi disk je bil ročno odstranjen, preden so prenosnik vrgli v vodo. Trajalo je še 3 mesece, da so trdi disk našli v reki. Nažalost je bil disk tako prepojen z vodo in poškodovan, da iz njega ni bilo mogoče ničesar rešiti. Po podatkih projekta Charlie Project so preiskovalci ob pregledu Rayjeve spletne aktivnosti ugotovili, da je iskal, kako uničiti trdi disk in kakšna je škoda zaradi vode na prenosnem računalniku. Kljub pozornosti, ki jo je primer pritegnil, se je pojavilo le malo novih sledi. Veliko ljudi ugiba, da je bil Ray tarča zaradi svoje službe. Bil je odgovoren za pregon nekaterih najhujših zločinov v okrožju Centre, zato je povsem naravno, da policija meni, da bi si kdo lahko želel maščevanja. Vendar je malo fizičnih dokazov, ki bi to podprli, in primer je zdaj označen kot hladen primer. Ray Ricker je opisan kot bel moški s sivorjavimi lasmi, zelenimi očmi, visok približno 183 cm in težak okoli 77 kg. Lahko uporablja priimka Gray ali Lang, nazadnje pa so ga videli oblečenega v svetlo modro flis jakno, modre kavbojke in športne copate.
Vsak, ki ima kakršnekoli informacije, naj kontaktira Dano Martini iz Državne policije Pensilvanije na številko 814 696 6158. Številka 3. 38-letni Roy Jacob Hegel je bil opisan kot prijazen in odprt moški, ki je živel v Fargu, Severna Dakota. Njegova vedra in družabna osebnost mu je zelo koristila pri delu potujočega prodajalca. Pri delu je bil uspešen in imel je priložnost potovati po ZDA. Ko ni delal, je Roy prav tako oboževal kegljanje in se je pogosto udeleževal turnirjev v kegljanju. 26. februarja 1989 se je udeležil enega takšnega turnirja v Fargu. Prisotni pa so povedali, da so opazili spremembo pri njem. Njegova odprta osebnost in topla narava sta izginili. Zdelo se je, da se spopada s težavami. Ta turnir je zaznamoval zadnjič, ko so ga videli, ne pa tudi zadnjič, ko so slišali od njega. Ko je zapustil turnir v svojem modrem Ford Tempu, se je Roy odpravil na pot in potoval po vsej državi. Po podatku Charlie Projecta, preiskovalci še vedno niso prepričani, kaj je spodbudilo to potovanje, saj naj Roy med tem potovanjem ne bi delal. Marca 1989 je Roy vzpostavil zadnji stik, ko je poklical svojo bivšo dekle. Med klicem je trdil, da je v Kingmanu v Arizoni, vendar je načrtoval vrnitev v Bismarck v Severni Dakoti, več kot 200 mil od svojega doma v Fargu. Njegova bivša je tudi trdila, da je Roy povedal, da je bil v 9 različnih zveznih državah v 9 dneh in da ima le $200. Kmalu po tem klicu je bil Roy prijavljen kot pogrešan in iskanje se je začelo. 2 dni kasneje, 10. marca, so njegov avto našli zapuščen na samotni cesti blizu spomenika Dolina smrti v Kaliforniji, več kot 367 km od Kingmana v Arizoni. V vižini avtomobila je policija našla sled stopinj, ki so vodile 6 mil, nato pa so se ustavile in izginile. Nenavadno je, da je Royov oče prav tako izginil leta 1970, vendar so ga kasneje našli, potem, ko si je ustvaril novo življenje. Preiskovalci upajo, da je bo z Royem enako, čeprav možnosti kaznivega dejanja ni mogoče dokončno izključiti. Roy Hegel je opisan kot bel moški s rjavimi lasmi in rjavimi očmi. Visok okoli 183 cm in težak približno 77 do 84 kg. Na valevem sencu ima brazgotino v obliki prstana in morda ima obrazne dlake. Vsak, ki ima kakršnekoli informacije, naj pokliče policijsko postajo Bismarck na številko 701 223 1212 in navede številko primera 893 642. Številka 2. 26-letni Steven Adams, čeprav nekateri viri navajajo Stefan ali Steven s PH, je bil opisan kot inteligenten in skrben mladenič, ki je imel rad ribolov, lov in košarko. Do leta 2004 se je pripravljal na zaključek študija na Northeastern State University v Tahlequahu v Oklahomi in na življenje po študiju. Leta kasneje se je Steven poročil. Vendar zveza ni trajala in zdaj se je boril za skrbništvo s svojo bivšo ženo. Zoper njega je bilo izrečenih več obtožb, vendar so bile te vedno zavrnjene. Spor se je začel leta 2002. Decembra 2004 pa je zvezna država Oklahoma sklicala obravnavo na sodišču v Muskogiju, da bi zadevo dokončno rešila. 13. decembra tistega leta je Steven po opravljenem zadnjem izpitu zapustil univerzitetni kampus. Okoli 11. ure dopoldne je poklical svoje dekle, da bi se pogovorila o izpitu. Med klicem je povedal, da neimenovanega moškega pelje v Keys v Oklahomi. Namen je bil, da se od tam odpelje k svoji mami v Weber's Fall, nato pa gre v službo v Muskogee. Njegovo dekle je povedala, da je bil dobre volje in da ni bilo videti, da bi bilo kaj narobe. 30 minut kasneje je eden od Stefanovih prijateljev poskušal poklicati, vendar je opazil, da so bili klici preusmerjeni na glasovno pošto že po enem zvonjenju. Stefan nikoli ni prispel niti k materi domov, niti v službo. Naslednji dan ga je njegova punca prijavila kot pogrešanega in začela se je preiskava. Policijo je pritegnilo poročilo prijatelja, da se je klic po enem zvonjenju prekinil. Prijatelj jim je povedal, da je večkrat klical med 11:30 in 12. uro. Vendar je bil rezultat vsakič enak. Nato so se odločili slediti njegovim zadnjim korakom in naleteli na nekaj sledi. Nekaj časa pred 12. uro so Stevena opazili v trgovini v kraju Cooks v Oklahomi, približno 29 km od kampusa njegove univerze. Priče so se spomnile, da so ga videle kupiti pijačo in stati pred trgovino nekaj minut, pri tem pa opazile, da je bil vznemirjen, vendar ga nihče ni ogovoril. Med iskanjem Stevena so odkrili tudi še en namig.
Na dan, ko je izginil, so neznanega moškega, opisanega kot belca, visokega približno 180 cm, z rjavimi lasmi in starosti med 40 in 50 let, videli postopati pred trgovino blizu Stevenovega stanovanja. Po poročilih je moški vozil poltovornjak in se zadrževal v bližini, kot da bi na nekoga čakal. Ob 11. uri dopoldne je ta neznani moški zapustil parkirišče blizu stanovanja in se odpeljal. To je pomembno, saj je to približno takrat, ko je Steven zadnjič stopil v stik. Policija te osebe ni označila za osumljenca, vendar pa si zelo želijo govoriti z njo. Kljub številnim uram, ki jih je policija vložila v preiskavo, se je pojavilo zelo malo uporabnih sledi. Njegovega avtomobila nikoli niso našli in ni jasno, kam bi se lahko odpeljal. Nekaj tednov po njegovem izginotju je njegova družina prejela grozeč klic. Klicatelj, ki ostaja neidentificiran, je družini povedal, da bodo fizično poškodovani, če ne bodo ustavili preiskave in prenehali z lastnim iskanjem. Stevenov oče, Carl Adams, je dal intervju ob 20. obletnici sinovega izginotja in povedal: bil je edini izmed vseh, ki je šel na fakulteto. Preprosto je imel to rad. Če bi se nekdo oglasil s temi informacijami in bil dovolj pogumen, da to stori, bi bil zame kot superjunak. Še naprej se bom boril. To je moj križ, ki ga moram nositi. Bill je moj sin. Ljubim ga. Zdaj se mu ne bom obrnil hrbta. Steven Adams je opisan kot visok, približno 170 cm in težak med 74 in 91 kg, z rjavimi lasmi in rjavimi očmi. Povezan je s plemenom Cherokee v Oklahomi. Ima tudi hudo astmo, zaradi katere potrebuje inhalator, ki ga je pustil doma. Vsakdo, ki ima informacije o tem primeru, naj se obrne na Državni preiskovalni urad Oklahome na številko 918 582 9075 in navede številko primera CR04 CR0480. Lahko pa se anonimno obrnete tudi na FBI. Številka 1. In potuje po svoji domači zvezni državi Maine. Potem, ko je nabral izkušnje na lokalni sceni, se je Alec preselil v Los Angeles, da bi tam poskušal uspeti. Približno v tem času je njegova družina opazila, da se je njegovo vedenje začelo spreminjati. Bill je nestanoviten in govoril je o tem, da je potomac Lemurje. Ta domnevno potopljena celina naj bi bila dom nezemljanov, ki so kasneje ustvarili človeško raso, saj tako pravi legenda. Do leta 2015 je njegova vera postala tako močna, da se je odločil za 6-tedensko potovanje v Indijo, da bi poiskal svojo višjo moč in svoj namen v življenju. Njegovi starši so dodali, da je postal strogi vegan in da je užival v svojem duhovnem iskanju v Indiji. Do leta 2017 je spet živel starši v Mainu in njegovo vedenje se je začelo še bolj spreminjati. Zdaj je Alex sprejel strogo zaobljubo molka in ves svoj čas preživljal v meditaciji. Prijatelji, ki jih je nekoč oboževal in s katerimi je potoval, so bili zdaj odrinjeni na stran, on pa se je začel umikati in izolirati. 22. februarja 2018 je prekršil svojo strogo zaobljubo in prosil starše, naj ga odpeljejo na letališče. Obvestil jih je, da se seli na Kauai, na Havajih, da bi iskal nadaljne razsvetljenje. 22. februarja je Alex vstopil na letalo in nekaj ur kasneje pristal na Havajih. Priče so se spomnile, da so ga videle v gostišču na plaži med 22. in 23. februarjem. V teh 2 dneh je večkrat poklical lokalna taksi podjetja, čeprav ni nobenih zapisov, da bi ga kdaj pobrali. 24. februarja je Alex poklical iz hotela, čeprav ni znano, koga je klical. Tistega popoldneva se je odjavil iz svoje sobe in ga nikoli več niso videli ali slišali. Ko staršema ni uspelo vzpostaviti stika s sinom, sta ga prijavila kot pogrešanega. Preiskava je bila kratka. Policija je vedela, da je bil v hotelu med 22. in 24. preden je izginil. Na njegovem telefonu ni bilo nobene aktivnosti in 8.000 na njegovem bančnem računu je ostalo nedotaknjenih. Ni povedal, kam gre in ni znano, ali je bil z drugimi ljudmi. Njegovi starši so domnevali, da se je morda srečal z različnimi verskimi ali duhovnimi skupinami na tem območju, da bi našel razsvetljenje, ki ga je tako obupano iskal. Preiskovalci so našli njegov prenosnik in pregled njegove zgodovine brskanja jim je dal še nekaj namigov. Kmalu prednje je izginil, je iskal opremo za kampiranje in užitne rastline na otoku. Poleg tega so v marcu in aprilu 2018 prejeli nepotrjena opažanja njega v taboru na plaži Salt Pond.
Dodatna nepotrjena poročila so se pojavila v začetku leta 2019, ko je ženska videla moškega, ki je ustrezal opisu Alexa, kako kupuje opremo za kampiranje na Kavaju. Vsa ta poročila ostajajo nepotrjena, vendar pa podpirajo teorijo družine, da živi odrezana od sveta in ne želi biti v stiku. Alex McLaren Gum je opisan kot bel moški z rjavimi lasmi, lešnikovimi očmi, visok približno 183 cm in težak med 73 in 82 kg. Na levem podlakti ima veliko tetovažo drevesa življenja, na desni roki pa tetovažo modrega očesa. Alex lahko potuje tudi pod imenom Albert Johnson, ki ga je uporabljal v Los Angelesu, ko je ustvarjal glasbo. Vsak, ki ima informacije o primeru Alexa, naj kontaktira policijsko upravo in mrliškega oglednika Kauai na številko 808 24 11 711 in navede številko primera 1 800 000 8308.